koncu Ljubljane, morda nekje v Mostah ali pa za Bežigradom, sama že ne vem več kje, je stala hišica, majhna kot kletka, čista kot rosa in ljubka kot cvetica. V tej hišici sta živela že dolga leta dedek in babica. Otrok nista imela in sta bila vedno kar sama. Podnevi je dedek delal na vrtu, babica pa je medtem kuhala in pospravljala. Zvečer je dedek bral časopis ali poslušal radio, babica pa je pletla nogavice. Gledala je tako babica neki večer dedka in si mislila: ubogi dedek, gotovo mu nekaj manjka. Kar sedi, molči in oči ima tako žalostne. Že vem, kaj naredim. Jutri ima dedek god, kupila mu bom lajno. In res je babica kupila dedku za god veliko lajno. Tisti večer se dedek ni zmenil ne za časopisi, ne za radio, ampak je venomer sedel pri svoji lajni in igral in se od srca smejal. Saj ga slišite, kako igra, ali ne? Ko je nehal igrati, je po strani pogledal babico in si mislil: uboga babica, tako skrbi zame, tako lepo lajno mi je kupila za god. Sama pa je tako tiha. Gotovo ji kaj manjka. Kar sedi, molči in oči ima tako žalostne. Že vem, kaj naredim. Jutri ima babica rojstni dan. Kupil ji bom boben. In res je dedek kupil babici za rojstni dan velik boben. In še tisti večer je dedek vrtel ročico pri lajni in babica je tolkla s palčko na boben in igrala in se oba prisrčno smejala. Tako sta igrala drugi dan in tretji dan in nista opazila, kaj se je medtem zunaj zgodilo. Nad mestom se je pojavil zmaj. Pa to ni bil zmaj, o kakršnem pripovedujejo pravljice. Ne, to je bil velik papirnat zmaj, ki je bil všel dečkom, ko so ga spuščali na dolgem otvozu v zrak. In zdaj je ta papirnati zmaj letel po zraku. Imel je velike zelene oči, ki so grdo gledale, in kriva usta z 2-3 zobmi. Papirnati zmaj je letel najprej visoko v zraku, potem pa se nenadoma spustil. Letel je tik nad glavami ljudi in se spet dvignil. Ljudje so se komaj oddahnili, pa je zmaj že spet priletel. In tako je zmaj plašil ljudi noč in dan, tako da si sploh nihče več ni upal na ulico. Dedek in babica pa nista o vsem tem nič vedela. Sedela sta v svoji sobi in sta kar naprej igrala sta že tretji dan in zdaj si sta opazila, da igrata vedno bolj žalostne pesmi. Dedek je nehal vrteti ročico pri lajni, babica je odložila palčko, spogledala sta se, pokimala drug drugemu in rekla: Vidiš, vendarle nama nekaj manjka. In dedek je dejal: Morala bi imeti otročička,
punčko, ali ne, dedek? Kaj še, fanta, babica. Jaz bi pa rajši imela punčko, dedek. In jaz bi rajši imel fanta, babica. Ne, punčko, ne, fanta, punčko, fanta. In sta se začela kujati. In medtem, ko sta tako mulo pasla, je nekaj udarilo v okno. In skozi razbito šipo je padlo na tla nekaj okroglega, večkrat poskočilo in se skrilo v kot. Dedek in babica sta se zelo prestrašila, pa sta le šla v kot pogledat, kaj neki je priletelo skozi okno. Glej, babica, žoga! Odkot se je neki vzela? Mogoče je zašla z igrišča, saj je prava žoga. Kje pa, saj vidiš, da je še čisto nova. In kako je lepa, gladka, okrogla ko pomaranča. Kaj si rekla, babica? Jaz? Nič, dedek. Zdelo se mi je, da nekdo govori. Lačna sem. Kaj si rekel, dedek? Jaz nič. Lačna sem. Dedek. Babica. Žogica. Zares, žogica govori. Lačna sem. Babica, to ni navadna žoga. Poglej, saj ima oči. In nos ima tudi. In usta. In ušesa. In lase. In noge. In roke. Vidiš, dedek, kako se je zasukalo. Ti si hotel fantička, jaz pa punčko. Sporazumeti se nisva mogla. Pa ne bo niti fantiček, niti punčka, marveč žogica. In kjer ima nogice, bo to naša žogica nogica. Ja, to je pa res lepo ime, babica. Torej, žogica nogica. Glej ono žabo, koma je prišla, pa bi že jedla. Lepa žogica, nadlogica. Potrpi, žogica, takoj ti kaj prineseva. K peku skočim, po kruh za In žogico. jaz tečem v mlekarno, žogica bo dobila toplega mlekca. Žogica, ali te ne bo strah, ko boš sama doma? Jaz sem žogica nogica in se nikogar ne bojim. Če bi kdo prišel, mu reci, naj počaka zunaj in da se takoj vrneva. Ali si razumela, Jaz sem žogica? žogica nogica in razumem vse. Bodi torej pridna, nikamor se ne gani iz sobe in ne uganjaj neumnosti. Takoj se vrneva, žogica, z Bogom, žogica. Z Bogom, nogica. Bogom, dedek in babica in ne bodite v skrbeh zame. No, pa sem spet sama, pa se čisto nič ne bojim. Res ne? Malo bom poskočila in zaplesala. Jaz sem mala žogica, žogica, nogica, vse razumem in vse znam, strašiti se ne dam. Kdor bo reden je, naj pazi, da ga žoga ne oplazi. Sem pogumna žogica, žogica, nogica. Joj, kaj pa je to? Glej, kdo je v sobi? Žogica. Jaz sem žogica, nogica. In jaz sem zmaj tolovaj. Pravzaprav sem zmajček tolovalček. Ti si pa zelo lepa žogica. To bi bila igrača za moje zmajčke. Lepa sem, kaj ne? To sta mi že rekla dedek in babica. Ali ju ni doma? Ne, Tako? Ni ju doma? ne. Poslušaj, žogica nogica, kaj boš venomer tam notri v sobi? Pridi ven k meni, igrala se bo. Ne, moram biti pridna in se ne smem nikamor ganiti. Potem pridem pa jaz k tebi. Odpri mi vrat. Ne, to ne gre. Babica mi je naročila, če bi kdo prišel, naj počaka zunaj. No, kar lepo zunaj počakajte, saj se bosta dedek in babica vsak čas vrnila. Praviš, da se bosta vsak čas vrnila? Aha, Tako lepa žogica. To bi bila igračka za moje zmajčke.
No, pa počakam zunaj, ali pa se drugič oglasim. Prav, povedala bom detku in babici. No, je že odletel. Kar dobro, da je šel. Kako čudne zelene oči ima in kako grdo gleda. Kar naj gre. Jaz bom pa spet malo skakala. Jaz sem mala žogica, žogica, nogica, vse razumem in vse znam, strašiti se ne dam. Kdor bo reden je, naj pazi, da ga žoga ne oplazi. Sem pogumna žogica, žogica, nogica. Žogica, nogica je še vedno sama. Vi ste Tolovajček. Torej boste čakali na dedka in babico. Kdor čaka, dočaka. Mislim, da bosta dedek in babica kmalu prišla. Jaz bi se pa vendar tako rad igral s teboj. Ali se greva lovit? Ne, kar lepo počakajte zunaj. Pa se pojdiva skrivat. Skrivat? Mene že ne bi našli. Dobro, poizkusiva. Ne, kar počakajte lepo zunaj. Ko se vrneta dedek in babica, se bova lahko igrala, kolikor se bova hotela. Kaj pa, ko bi se igrala aeroplan? Aeroplan? Kaj pa je to? Kako se to igra? To je zelo lahka in lepa igra. Poglej, skozi razbito šipo ti pomolim svoj rep, ti se ga primeš in potem zletiva nad cesto, poletiva nad mestom in hop, priletiva nazaj v hišico. To bi bilo imenitno. In še preden se vrneta dedek in babica, bo žogica nogica spet lepo spodobno sedela v sobi. Ne, to ne gre. Moram počakati na dedka in babico. Ti otročaj. Vse polno otrok posluša danes to pravljico in vem, da bi vsak izmed njih šel takoj z mano na tak izlet. Ko bi vedela, kaj naj naredim. Če bi lahko vprašala otroke, ki poslušajo pri radiju, bi bilo lahko? Otroci bi mi rekli. Ne. Ali slišite? Otroci pravijo ne. Slabo si slišala, žogica. Saj ti vendar kličejo le. Otroci, povejte mi še enkrat, pa prav razločno. Ali naj poletim s Tolovajčkom ali ne? Vidite, Tolovajček, zdaj bilo popolnoma razločno. Ne pojdem. Saj malo nad cesto, saj malo nad mestom. Ne, bo nič, o tem ne govorim več. Nihče ne bo izvedel. Ali mislite, da bom nalagala dedka in babico? Ne grem, vi počakajte zunaj. Kdor čaka, dočaka. Dobro, da je šel. Hoče, da bi nalagala dedka in babico, pa ne bom. Jaz sem mala žogica, žogica, nogica, se razumem in... Kako je že rekel? Letela bi na cesto, letela bi nad mestom, visoko, visoko med oblaki in žogica nogica bi skakala z oblačka na oblaček, tako hop, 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 hop. Lonček sem vrgla z mize, razbil se je na drobne koščke. In prav ta lepi, rožasti lonček. Gotovo sta ga imela dedek in babica za spomin. In zdaj bosta prišla in rekla bo... To je pa razbil naš najlepši lonček. Tolovajček. No, kaj pa je žogica nogica? Bojim se. Jaz bi se na tvojem mestu tudi bal. Žogica ni ubogala in zato bo tepena, pošteno tepena. Lonček je bil gotovo zelo drag. Tolovajček, bojim se. Ne morem ostati tu. Zbežala bom. Zletiva nad cesto. Rajši takoj nad mestom. Visoko, visoko in strašno, strašno daleč. Torej se me
me primi za rep, pomolim ti ga skozi okno. Sem se že prijela. Jo, kaj pa delate? Zakaj me vzovijate z repom? Ne morem dihati. Boli, pustite me. Molči! Dedek, babica, zdaj nisem na laži. Molči! Zdaj mi ne moreš več uiti. To bo igrača za moje zmajčke. Kaj ste rekli? Molči in hop! Dedek, babica, Vidiš, žogica, sva že tu. Mlekca sem ti prinesla. Jaz pa belega kruha. Žogica, No, kje pa tičiš? Žogica, nogica, nadlogica. lačna si bila, brž k mizi. No, dovolj je šale, saj se ne gremo skrivat. Sončece, Žogica, žogica, nogi. žogica. Joj, dedek, izginila je. Tu ni mogoče, babica. Žogica, Je že tako, Žogica. dedek? Res je izginila. žogica, nogica. Sončece naše, Okroglo, nasmejano. kaj si nama napravila, žogica, žogica, žogica. Grda žogica, nehvaležna nogica. Ubogi dedek in uboga babica. Kako rada sta imela svojo žogico, ona pa gre in jim tako zagode. Dedek in babica sta jokala, tako jokala, da že več nista imela solz. Pa je rekla babica: nič več se ne vrne. Vrne babica, saj ni izginila sveta. Nekje mora biti. Iskat jo pojdeva. Babica se je razveselila. Ti, moj zlati dedek, ti si pa res fant od pare. In babica je bila tako vesela, da je poljubila dedka na plešo. Kar nič nista odlašala. Dedek je vzel lajno, babica je naložila boben na voziček, zaklenila sta hišico in šla žogico iskat. Najprej sta šla k direktorju Radia Ljubljana. Ta je sedel v svoji pisarni in imel vse polno papirjev na mizi. Prosila sta ga naj objavi v radiju, da jim je ušla žogica. Direktor je bil prijazen mož in v radiju so takoj povedali, naj povsod iščejo žogico, nogico. Radio Ljubljana in Radio Maribor. Pozor, pozor. Posebna objava. Pogrešajo skoraj čisto novo nogometno žogo, okroglega obraza, modrih oči, zdravih zob in svetlih las. Posluša na ime Žogica Nogica. Mlada nepremišljenka je zapustila nocoj iz neugotovljenih razlogov stanovanje svojih rednikov in se še ni vrnila.
Kdor bi kaj vedel o njej, naj to takoj javi najbližji postaji ljudske milice. Pozor, ponavljam opis. Skoraj čisto nova nogometna žoga, okroglega obraza, modrih oči, zdravih zob in svetlih las. Kdor bi kaj vedel o njej, naj to takoj javi najbližji postaji ljudske milice. To je bila posebna objava. Ko sta dedek in babica to slišala, sta šla dalje. In nenadoma sta opazila, da ni žive duše na ulici. Vse mesto je bilo ko izumrlo, nikogar ni bilo na cesti. Tako samemu je na cesti dolg čas. Toda dedek in babica sta se spomnila lajne in bobna in sta začela peti in igrati. Kupila sva boben in lajno in z nama je žoga bila. Imava še boben in lajno, a žogica nama je ušla. Tako sta pela po praznih ulicah. Pela sta glasno, a nihče ni pogledal skozi okno. Vse ceste so bile prazne. Toda, ko sta zavila okrog vogala pri Figovcu, sta zagledala na križišču stražnika. Samcat je stal in nekaj mrmral prece. Šla sta bliže in slišala stražnika, kako je govoril. Hodite desno, pelite desno, letite desno. Oh, lejno, dedek, stražnik, njega pa vprašajva. Prav imaš, babica. Tovariš stražnik, oprostite, ali ni bežala tudi mimo naša... Kaj vam hodi na misel, dragi moji? Tod zdaj nihče ne beži. Tod so hodili ljudje, tod so vozili avtomobili in je zvonil tramvaj. Toda odkar leta tod zmaj telovaj, je vse izumrlo. Slišiš, dedek, zmaj tolovaj. Morda vendar kaj izveva. Tovariš stražnik, lepo prosim, povejte nama, ali ni bežala tudi mimo naša žogica, nogica? Žogica? Žoga? Nobene ni bilo. Nič ni, babica. Pojdiva dalje. Nasvidenje in brez zamire. Nasvidenje, starček in starka. Žalostna sta dedek in babica odšla dalje iskat svojo žogico. Prišla sta iz mesta, šla sta po veliki cesti, mimo njiv in travnikov, toda tudi tu nista srečala žive duše. Tedaj je začelo bliskati in grmeti, potem pa se je ulilo kakor iz škafa. Deževalo je, veter je bril, toda dedek in babica se nista nič ustavila. S seboj sta imela dežnike, razpela sta jih in v najhujšem dežju nadaljevala pot. Kmalu se je razvedrilo, sonce je posijalo, toda nikjer ni bilo nikogar, dedek in babica sta bila čisto sama na cesti. Šla sta kar naprej in zapela svojo pesmico. Kupila sva boben in lajno in žoga je z nama bila. Imava še boben in lajno, a žogica nama je ušla. Zdaj hodiva že pol dne, pa še nikogar nisva srečala. Ali ni to čudno, babica? Glej, dedek, tam v prosu se nekaj giblje. Kje? Gotovo je človek.
Poprašajva ga, če je videl najino žogico. Babica, slabo že vidiš in očala si pozabila doma. Saj ni človek. Strašilo je, strašilo za vrabce. Jaz nisem strašilo motovilo, ampak mogočni čarovnik Habakuk. Kdor se sem zgubi, urno naj zbeži, če se razjezim, ga v sončni prah zdrobim. Ne verjemi mu, babica. Čist madno strašilo motovilo je. Vidim, dedek. Rekla pa mu bom, mogočni čarovnik Habakuk naj ima svoje veselje. Usmili se, mogočni čarovnik Habakuk, in nama povej, ali ni bežala tot mimo naša žogica Nogica. Ne vem, starčka, ne spominjam se. Samo to vem, da je leto pred kratkim tot mimo zmaj, Tolovaj, in nekaj nesel na repu. Slišiš, dedek, že spet ta zmaj Tolovaj. Praviš, da je nekaj nesel na rep? A kdo ve, kaj je spet našel? In kdo je pa pravzaprav ta zmaj Tolovaj? To je podivjan papirnat zmaj. Dečki so ga spuščali pred mestom v zrak, ga držali na motvozu, kar naenkrat pa je zmaj podivjal, pregriznil motvoz in bil je prost. Zdaj pa leta tot, noč in dan razgraja in ljudem nagaja. Kje pa ima zmaj Tolovaj svoj brlog? Ne vem, mogoče vama to lahko pove kužek postružek, kar k njemu hitita. Naravnost pojdita, ne desno, ne levo ne bosta zašla. Hvala ti. Najlepša ti hvala, mogočni čarovnik Habakuk. In če boste imela kdaj kako obnošeno suknjo odveč, se spomnita, da so noči hladne in na polju zmrzuje strašilo motovilo. Zakaj pa si nama rekel, da si mogočni čarovnik Habakuk? To sem dejal kar tako, da ne bi opazila, da sem samo navadno strašilo v raztrgani sukni in z luknjastim loncem na glavi. Ne bova pozabila nate. Lepo, skoraj novo suknjo ti bova prinesla. Nasvidenje strašilo. Nasvidenje motovilo. Nasvidenje, starček in starka. Kupila sva boben in lajno, iz nama je žoga bila. Imava še boben in lajno, a žogica nama je ušla. Sva boben in lajno, iz nama je žoga bila. Imava še boben in lajno, a žogica nama je ušla. Glej, no, glej, babica, tam je vas. Pohitiva, dedek. Mogoče nama bo pa kdo tam vedel povedati kaj o naši žogici. Prav imaš, kar stopiva.
Kupila sva boben in lajno, in z nama je žoga bila. Imava še boben in lajno, a žogica nama je ušla. Čudno, nikjer ni žive duše. Halo, ali ni nikogar? Nikogar. Samo odme odgovarja. To je pa res čudno. Glej, babica, tam se je nekaj zganilo. Kje? Tam, pri zadnji hiši, glej. Majhen skuštran psiček je, privezan je k pasji uti. Kar povprašal ga bom. To je gotovo kužek postružek. Jaz nisem kužek postružek, ampak strašni pes, Castor, Pollux, Pluton, Nero, ki vsakoga kar pože in vse koščice stre. Verjemi mu, dedek, čisto navaden kužek je. Vidim, babica. Rekel pa mu bom, kakor hoče, naj ima svoje veselje. Strašni pes Castor, Pollux, Pluton, Nero. Ali ni bežala tudi mimo naša žogica Nogica? Žogica, Nogica pravita. Zdi se mi, da sem to ime že slišal in ni še dolgo tega. Govori, vendar strašni pes Castor, Pollux, Pluton, Nero. Tu sem ležal, dremockal sem na soncu, ko sem nekje od daleč zaslišal prav narahlo, droben glasek. Dedek, babica, nesrečni lonček, nesrečna žogica Nogica. Ali slišiš, babica, žogica Nogica? Zdaj pa že razumem, dedek. Lonček je razbila in zato... Ko sem takoj iz navade vohal in vohljal, sem zavohal nekaj, kar mi ni bilo prav nič všeč. Kaj si slišal, povej? Zavohal sem, slišal sem, kako je tot mimo letel zmaj tolovaj. Repo je šuštel in šumel in zbižal po zraku. Joj, dedek, ali slišiš? Gotovo je zmaj tolovaj. Slišala sva že o njem, strašni pes Castor, Pollux, Pluton, Nero. Kje pa ima zmaj tolovaj svoj brlog? Ja, kje ga pa najdeva? Tega pa ne vem. Vem le to, da zdaj leta tot, noč in dan razgraja in ljudem nagaja. Mogoče bi ptiček kraljiček, kjer stanuje zmaj tolovaj. Kar ptičku hitita, naravnost pojdita, ne desno, ne levo, ne boste zašla. Hvala ti. Tisočkrat ti hvala, strašni pes Castor, Pollux, Pluton, Nero. Spomnite se včasih s klobaso, ali vsaj s kakšno kostjo, kužka postružka. Kako to kužka postružka? Saj si nama rekel, da si strašni pes Castor, Pluton, Pollux, Nero. To sem dejal kar tako, da ne bi opazila, da sem samo majken, čisto navaden kuža. In vrhu tega še privezan k pasji uti. No, ne bova pozabila na te, ne Krasno bova. klobaso ti bova prinesla. Nasvidenje, kužek. Nasvidenje, postružek. Nasvidenje, starček in starka. Kupila sva boben in lajno, iz nama je žoga bila. Imava še boben in lajno,
a žogica nama je vsa. Ptiček poje. Le kje je? Nikjer ga ne vidim. Tja poglej, babica. Na unem velikem orehu je ptičja hišica, iz nje pa gleda majcen ptiček. Samo glavico lahko vidiš. Aha, zdaj ga pa vidim. Oh, to je gotovo ptiček kraljiček. Jaz nisem ptiček kraljiček, ampak žlahtni ptič, ognjeni ptič. Kadar zapojem, vse v grozi se strese. V repu blestemi 3 zlata peresa. Ne verjemi mu, babica, ne verjemi, to je ptiček kraljiček. Vidim, dedek. Rekla pa mu bom, kakor hoče. Naj ima svoje veselje. Žlahtni ptič, ognjeni ptič. Ali veš, kje ima Zmajtolovaj svoj brlog? Vem. Zmajtolovaj ni daleč od tot. Vsak hip leta tot. Noč in dan razgraja in ljudem nagaja. Ravno prej je letel mimo in nesel nekaj na repu. Babica, ali slišiš? To je bila gotovo najina žogica. Žlahtni ptič, ognjeni ptič, lepo te prosiva, brž nama povej, kje ima Zmajtolovaj svoj brlog. Povem. Kar po cesti pojdita, skozi hosto hitita, ne desno, ne levo, ne bosta zašla. Zmajtolovaj stanuje namreč za črnim lesom, na visokem brzojavnem drogu. Gnezdo ima spleteno iz oblakov in v njem 3 majhne zmajčke. Slišiš, dedek, 3 zmajčke. Pomagaj nama, žlahtni ptič, ognjeni ptič. Svetuj nama, kaj naj napraviva. Le kako naj se lotiva zmajev, kako naj jih poženeva iz gnezda? Ne vem, res ne vem. To bo šlo težko. Ko bi imela vsaj fračo, na zmaja vendar ne morata s bobnom in z lajno in z dežniki. Ali se zmaj ničesar ne boji? Boji. Kadar začne pihati veter, se zmaj stiska v gnezdu, godrnja in niti repa ne pomoli ven. Boji se, da bi ga veter ne odpihal nazaj v mesto k dečkom. V drugo bi jim ne ušel. Samo veter bi mu bil morda kos in bi ga premagal. Hvala ti. Hvala lepa, žlahtni ptič, ognjeni ptič. In spomnite se včasih ptička kraljička s kočkom kruha ali vsaj z drobtinicami. Zakaj pa si nama rekel, da si žlahtni ptič, ognjeni ptič? To sem dejal kar tako, da bi ne opazila, da sem samo majhen ptič, oskuben ptič, ki v repu nima perja nič. No, ne bova pozabila na te. Kos potice ti bova prinesla. Nasvidenje, ptiček. Nasvidenje, kraljiček. Nasvidenje, starček in starka. Kupila sva boven in lajno, in z nama je žoga bila. Imava še boven in lajno, a žogica nama je vsa. Dedek in babica sta šla skozi črni les. To je velik gost in redko van posije sonce. Prišla sta mimo potočka, na jasah so bile zrele jagode in borovnice. Starčka pa se nista zmenila zanje. Šla sta dalje in dalje. Dedek je svojo lajno plašil veverice, babica je tolkla s palčko na boben, da so zajce ušesa bolela. Vso pot pa sta pela pesmico o izgubljeni žogici. Zapela sta jo že več kot 1000-krat in, slišite, spet sta se oglasila. Kupila sva boven in lajno, in z nama je žoga bila. Imava še boven in lajno, a žogica
Sonce se je znižalo, bilo je že pozno popoldne, ko sta dedek in babica prehodila črni les. Komaj pa sta stopila na drugi strani iz gozda, sta zagledala tik pred seboj visok brzojavni drog in na njem iz oblakov spleteno zmajevo gnezdo. Ustavila sta se pod njim, si pokimala, dedek je hotel nekaj reči, v tem pa zaslišita znan glas. Dedek, babica! Ali slišiš, dedek? Ali vidiš, babica? Žogica nogica kliče. In tu gori na drugu je gnezdo zmaja tolovaja. Babica! Lačna sem! Sirotica, niti jesti niso dali. Zdaj igrajva, babica. Bova videla, ali je pri tolovaji kdo doma. Kupila sva boben in lajno in žoga je z nama bila. Imava še boben in lajno, a žogica nama je ušla. Kdo pa igra tam doli? Najstarejši zmajček, tu imaš dinar. Skoči iz gnezda in zleti dol do zemlje, ter ima reci, da se prav lepo zahvaljujem in naj nehata igrati, ker me boli glava. Že letim! Ocka se prav lepo zahvaljuje in pravi, da nehajte igrati, ker ga boli glava. Glej, dedek, eden je že tu. Kaj pa naj napraviva z njim? Babica, spomni se ptička kraljička. A kaj pa, dedek? Saj nama je rekel, da bi bil zmaju samo veter kos in da bi ga samo on lahko premagal. Prav imaš, dedek, toda veter ne piha. Pa piheva midva, babica, morda ga odpihneva. Že piham, dedek. Tudi jaz piham, babica. Torej, kaj ne rečem? Ali boste nehala igrati ali ne? Nimava dovolj sape, da bi ga odpihala. Tako ne pojde, dedek. Sama ne bova upravila. Še enkrat poizkusiva. Pa poizkusiva. Kaj pa je to, babica? Še nekdo piha. To so gotovo otroci, ki poslušajo to pravljico v radiju in so priskočili na pomoč. Imenitno, otroci nama pomagajo. Pihajte, pihajte. Ne, joj. Ni ga več. Glej, kako leti. V vodo ga je zaneslo, imenitno. Zdaj pa znova zaigrajva, dedek. Kupila sva boben in lajno in z nama je žoga bila. Imava še boben in lajno, a žogica nama je ušla. Tam doli že spet igrata. Ali moj najstarejši ni nič opravil? Čuj, srednji zmajček, tu imaš 2 dinarja. Skoči iz gnezda in reci onima 2 spodaj, da se lepo zahvaljujem za podoknico in naj nehata igrati, ker me boli glava. Že letim! Ocka se lepo zahvaljuje in pravi, da nehajte igrati, ker ga boli glava. Je že drugi tu. Pihaj, babica. Že piham. Pihajte, otroci. Nehajte, odnesla me bo. Srečo imava, babica. Glej. Tudi ta je čopnil v vodo. Kar brž spet zaigrajva. Dajva.
sva boben in lajno, in žoga je z nama bila. Imava še boben in lajno, a žogica nama je ušla. To je pa že od sile. Najmlajši zmajček, tu imaš 5 dinarjev. Skoči dol in reci, naj takoj nehata igrati, ker me res boli glava. Zaleti, mačka. Mačka se zahvaljuje in pravi. Mačka, pozabil sem takole reče. No, to sem si izbral osla za posla. Torej še enkrat, očka pravi, naj takoj nehata igrati, ker ga strašno boli glava. No, leti že! In pravi, da mu igra glava. Pihaj, babica, pihaj! Pihajte, otroci. Tako, zdaj nama preostane samo še zmaj Tolovaj. Ah, bože, kako šlo, dedek, kar zaigrajva. Kupila sva boben in lajno, in žoga je z nama bila. Imava še boben in lajno, a žogica nama je ušla. Zdaj sem pa tega že sit. Torej, ali bosta nehala že ali ne? Brž, babica, pihaj! Pihajte, otroci. Otroci, pihajte, kolikor morete. Pihajte, otroci, vsi, prav vsi. Prav vsi, tudi oni žičenici iz Maribora, od vse pa vsod. Kar pihajte, meni ne morete do živega. Pihajte vsi, prav vsi, tudi otroci iz Postojne. Kraška burja bo gotovo odnesla zmaja. Nehajte! Odneslo ga je. Glej, babica, zaletel se v drevo in se čisto razbil in razcefral. Imenitno. In ko bi nama otroci ne pomagali, ne bi nikoli premagala zmaja. Dedek, babica. Žogica, nogica. Dedek, babica, odpustita. Tisti lepi lonček, nisem ga nalašč. Oh, tako si naj prestrašila. Izgineš in midva se potikava po svetu in te iščeva in iščeva. Dedek, babica, nikoli več ne bom naredila kaj takega. Verjamem, da ti je prišlo veselje do takih izletov. Zdaj pa z nama domov, žogica. Zdaj boben imava in lajno, in žogo sva zopet našla. Nič več ne bo treba po svetu, ostaneva rajši doma. To je bila vesela pot domov. Dedek, babica in žogica so šli po cesti, peli so in igrali, da je kar odmevalo. Prišli so k hišici ptička kraljička in mu dali 10 kosov potice. Tudi pri kužku Postružku so se ustavili in mu dali cel venec klobas. In ko so prišli do strašila Motovila, si je dedek slekel svoj suknič in bil je strašilu tako prav, kot da bi ga bil krojač zanj sešil. Potem so prišli v mesto do križišča, kjer sta bila dedek in babica srečala stražnika. Zdaj pa ulice niso bile nič več prazne. Povsod je kar mrgolelo ljudi, avtomobilov, trolejbusov, kamionov, motociklov in tramvajskih voz. Sredi križišča pa je bil isti stražnik in dedek mu je dejal:
Vidite, to je naša žogica Nogica. Stražnik se je nasmehnil, mahnil z roko in dedek in babica sta šla žogico dalje po ulicah. To je bil slavnosten sprejem. V vseh zvonikih, velikih in malih, so zvonili zvonovi in zdaj je bila na cesti celo godba napihala in je zaigrala živahno koračnico. Nad mestom so krožile cele jate aeroplanov in piloti so metali dol cele kupe belih letakov. Na njih je bilo napisano: Naj živi žogica Nogica. Ljudje so prihiteli iz hiš, se zbrali v gostih špalirjih in vsi so mahali žogici z rokami, z robčki in zastavicami. Čisto na koncu mesta, morda nekje v Mostah ali pa za Bežigradom, sama že ne vem več kje, stoji hišica, majhna kokletka, čista ko rosa in ljubka kot cvetica. V tej hišici živita dedek in babica z žogico Nogico. Vsak večer igra dedek na lajno najbolj vesele pesmice, babica tolče s palčko na boben, da okna žvenketajo, žogica Nogica pa skače in pleše. Zdaj boben imava in lajno in žogo sva zopet našla. Nič več ne bo treba po svetu, ostaneva rajši doma. Sinoči sem jih obiskala. Ko sem prišla do hišice, sem zagledala poleg vrat črn gumb, pritisnila sem nanj, tedaj se v hiši oglasi zvonec in naše pravljice je konec.